Živa, jaz sem Špela, danes bomo pogledali, kako nastaviti višino vesla. Pravilno nastavljena višina vesla je pri stupanju zelo pomembna, saj nam pri rednem stupanju ali pri naprimer daljših razdaljah previsoko ali prenizko nastavljeno veslo lahko prinaša kar nekaj težav, bolečin, včasih pa tudi neke trajne poškodbe. Previsoko nastavljenim veslom preveč obremenjujemo svoj ramenski obroč. Pri samem veslanju komovec nikoli ne bi smel biti više od ramen. Mišice postanejo preobremenjene, sčasoma nas začne boleti rama, težave pa se začnejo kazati predvsem pri kakšnem intenzivnem veslanju, pri daljših razdaljah oziroma ko smo že pošteno utrujeni. S prenizko nastavljenim veslom sicer lahko veslamo precej hitreje in intenzivneje, ali se moramo zaradi tega preveč sklanjati, zaradi česar obremenjujemo hrbet precej bolj, kot bi ga sicer morali. Pozicija na supu je bolj pravilna, ne če smo priklonjeni navzdol in gledamo gor, ampak če smo rahlo dvigneni, zato da je ravna pozicija celotne hrbtenice medtem, ko gledamo v nos supa. Trebuh oziroma kor stisnen, noge rahlo pokrčene in veslamo. Da ne bomo vesla nastavljali previsoko ali prenizko, bomo pogledali, kako ga nastaviti pravilno. Najprej bomo pogledali, kako nastavi veslo začetnik oziroma nekdo, ki je nasupil prvič. Najbolje, da veslo postavimo ob nogo. Potem dvignemo držalo, stegnemo roko in pravilna višina je tam, kjer ročaj sega pod dlan. Torej, dlan lahko enostavno priklopimo, da počiva. Tako. Nikakor ni pravilna višina to. No, no, no go. Ta višina vesla ustreza začetnikom, ki ne delajo dolgih razdalj, zato tudi ne obremenjujejo svojega ramenskega obroča preveč. Vseeno pa jim je prvič na supu bolj udobno, če je njihova pozicija na supu malo bolj pokončna. A tako, ko začnemo delati malo daljše razdalje in ko najdemo tisto pravo stabilnost na supu, je fino, da pogledamo, kakšna je tista bolj optimalna višina vesla, pri katerem rama ni povišena. Bolj pravilno višino vesla nastavimo tako, da dvignemo ročaj in maksimalno potisnemo svojo ramo navzdol v neutralno pozicijo. Pravilna višina pa je tam, kjer ročaj lepo sega v dlan. Višino vesla lahko določimo tudi glede na naš stil supanja in sicer ena šaka nad glavo je, če želimo supati tako zelo hitro in intenzivno. Če se odpravljamo na neko turo, bomo dali šako plus 1 inč oziroma 2,5 cm. Da vidimo. Hop. Če pa gremo na valove, pa šaka minus 1 inč oziroma 2,5 cm. Drugač pa ni ene resnice. Fino je, da najdemo tisto višino vesla, ki ustreza prav nam. Vedno je treba pogledati tudi rečemo dolžino naših okončin, koliko imamo dolge roke, noge in seveda odvisno je tudi od debeline deske. Drugače ali veslamo na 10, ali 12, ali 15 cm deski in to moramo pri nastavljanju višine upoštevati. Najbolj pomembno je, da testiramo, da spreminjamo višino in pač spotoma ugotavljamo, katera višina je tista najbolj optimalna za nas, pri kateri se dobro počutimo.